Ja, zadnji mesec sem bil res v dobri formi in dobro sem skoristil dobre noge in dobro dirko. Glede na to, da si v bistvu še vedno v top formi, ti verjetno tudi na državnem prvenstvu si obetaš dober rezultat. Ciljaš na najvišje mesto, verjetno? Ja, državno prvenstvo je zmeraj posebna dirka. Veliko se lahko zgodi, veliko je lahko presenečen. Ja, upam, da bom dobro dirkal tam.